Pozdravljeni. Danes imamo pred sabo res zanimivo gradivo. Gre za odlomke iz besedila Potovanje uma skozi vesolje idej. Predstavljajte si, kot neko vesolje, ki se pač širi in misli so kot zvezde, kot galaksije v njem. Danes bomo malo pogledali, kako ta vir opisuje, kaj sploh je razmišljanje, pa kaj poganja ustvarjalnost in zakaj je debata mogoče dobra za naš um. Vprašanje je nekako, kako nam lahko te metafore iz vira pomagajo, da bi pač bolje mislili, bolje ustvarjali. Že takoj na začetku vir postavi eno tako zanimivo primerjavo. Pravi, da rast misli spominja na širjenje vesolja ali pa na Fibonaccijevo zaporedje. Veste tisto? 1, 1, 2, 3, 5, 8, kjer vsako število izhaja iz prejšnjih dveh. Zdi se, kot da misli ne pridejo kar tako, ampak ena iz druge, ne? Da gradijo ena na drugi, ustvarjajo kompleksne vzorce. Še več, razmišljanje opiše kot dejanje svobode, kot nekakšen ples nevronov, ki naredi valove v umu, kot kamen v vodi nekako. Vsaka misel, nov val, novo spoznanje. Ja, ta Fibonaccijeva metafora je res izjemno posrečena, se mi zdi, ker lepo pokaže, kako lahko iz čisto preprostega pravila sešteješ prejšnji dve števili, nastane nekaj neskončno kompleksnega. Zdaj vidimo te vzorce tudi v naravi, v sončnicah, pri vejah. Vir namiguje, da je z idejami podobno. Pogosto tisti največji preboj ne pridejo kar iz praznega, ampak so nova kombinacija nečesa, kar že obstaja. Mogoče čisto preprostih idej. Gradimo na tem, kar že vemo, in ko se dve stvari združita, lahko nastane nekaj čisto novega, nepričakovanega, kot tisti člen v zaporedju. In tole o plesu nevronov, to je seveda malo poetično, ampak ima osnovo. V bistvu odraža čisto merljivo aktivnost v možganih, električno, kemično, ko se tvorijo nove poti, ko se učimo, ko se porodi ideja. Zanimivo je tudi, kako vir ne vidi misli kot nekaj zaprtega, samo v naši glavi, ampak kot nekaj, kar se lahko širi. Navzven, skozi jezik, dejanja, ustvarjanje. Prostite, a ni včasih tako, da imamo občutek, da ideje pridejo kar od nikoder? Ne zdi se vedno kot neko logično zaporedje. Kako bi ta model, recimo, pojasnil tiste nenadne prebliske, tiste momente? To je dobro vprašanje. Mislim, da bi vir morda rekel, da tudi ti nenadni prebliske niso čisto iz nič. Pogosto so rezultat nekega nezavednega procesiranja, informacij, idej, ki smo jih že srečali. Kot da možgani v ozadju še naprej seštevajo tiste prejšnje člene. In potem kombinacija nenadoma postane dovolj močna, da pride v zavest. Torej, še vedno gre za gradnjo na obstoječem, le da proces ni bil ves čas viden, a ne? To so točno tisti trenutki, ki jih recimo naši poslušalci, ki jih zanima učenje, verjetno iščejo. Ko se koščki sestavijo v novo sliko. V redu, razumem. Torej, misel kot nenehna gradnja, širitev, to je kar močan temelj. Poglejmo zdaj ustvarjalnost. Vir jo imenuje kar srce našega razmišljanja. In iskra, ki vžge ogenj, to zvoni les fundamentalno, ne samo kot nek dodatek. In takoj podre tisti mit, da je ustvarjalnost samo za umetnike, kaj ne? Ja, točno. Vir prav izrecno poudari, da je povsod. Znanstvenik, ki postavi hipotezo, inženjer, ki išče rešitev, kuhar, ki eksperimentira, celo staraš, ko otroku nekaj razlaga na nov način. Vsi smo nekako vključeni v to. Ključno se zdi, da prepoznamo vzorce tam, kjer drugi vidijo kaos in da znamo povezati stvari, ki na prvi pogled nimajo zveze. Tukaj pa verjetno pride domišljija v igro, kaj ne? Tista sposobnost videti onkraj, si zamisliti, kaj bi lahko bilo. Absolutno. Domišljija je, lahko rečemo, gorivo za ustvarjalnost. Zato pa vir pravi, da je ustvarjalnost gonilo napredka. Brez te zmožnosti, da si zamislimo drugačne možnosti, da povežemo ideje na nov način, bi verjetno samo ponavljali stare vzorce.
Ustvarjalnost nas žene k iskanju boljših rešitev, globlih spoznanj, novih načinov izražanja. Je ključna za razvoj. In tudi tukaj vir spet poveže koncept z dogajanjem v možganih. Omenja, kako ob rojstvu nove ideje sinapse zažarijo. To pomeni, da se komunikacija med nevroni okrepi. Tvorijo se nove poti. Ni samo abstrakten koncept, ampak je tudi fiziološki proces. Vir opisuje tudi igranje z idejami, njihovo brušenje kot draguljev. To ni samo lepa prispodoba, ampak namiguje na proces. Proces, ki zahteva radovednost, eksperimentiranje, včasih tudi tveganje, da poskusiš nekaj, kar mogoče ne bo delovalo. Gre za aktiven odnos do idej, ne samo pasivno čakanje, da te nekaj zadane. Ampak vir slika precej idealno podobo, se mi zdi. Taj pa, ko naletimo na blokado, ustvarjalno blokado, ko se zdi, da je ta iskra čisto ugasnila. Ali vir morda namigne, kako jo spet zanititi? Vir se res bolj osredotoča na opis narave ustvarjalnosti, kot da bi dajal konkretne tehnike za premagovanje blokad. Ampak iz tega poudarka na radovednosti, na nenehnem igranju z idejami, lahko mogoče razberemo neko sporočilo. Iskro ohranjamo živo prav s tem, da ostajamo odprti, da se sprašujemo, kaj če, da povezujemo stvari, tudi če ni takojšnjega cilja. Mogoče je blokada samo znak, da smo postali preveč togi v razmišljanju in da potrebujemo svež dotok gradnikov, novih izkušenj, znanj, perspektiv, s katerimi se potem lahko spet začnemo igrati. Dobro, torej misel se širi, ustvarjalnost je iskra, ki poganja napredek. Naslednji element, ki ga vir izpostavi, je debata. Opisana je kot brus, ki ostri misli. Ampak zanima me ta kontrast med tem opisom in tem, kako pogosto doživljamo debato. Kot nek boj, tekmovanje. Vir pa jo vidi bolj kot ples dveh ali več umov, ki skupaj iščejo boljše razumevanje. Kako naj bi to sodelovanje delovalo v praksi, sploh ko so mnenja res nasprotujoča? To je odlično vprašanje, kar gre v bistvo. Vir poudarja, da je mogoče glavna vrednost debate manj v tem, da prepričamo drugega, in bolj v tem, kaj naredi za naše lastno razmišljanje. Ko moramo svoje stališče zagovarjati, ga jasno povedati, odgovoriti na izzive, takrat smo prisiljeni res preveriti, kako trdni so naši argumenti, kje so luknje, katere predpostavke so morda šibke. Vsako vprašanje postane priložnost za samorefleksijo, za izboljšavo lastnega razumevanja. Ta ideja plesa torej ne pomeni nujno popolne harmonije, bolj neko dinamično izmenjavo, kjer vsak korak, vsak argument, vsak protiargument vpliva na celotno sliko. Tudi če se na koncu ne strinjamo, lahko dober dialog osvetli vidike, ki jih prej nismo videli. Vsak argument, tudi napačen, doda informacijo v skupni prostor. Spet se lahko vrnemo k Fibonaciju, če hočete. Vsak prispevek, vsaka interakcija lahko vodi k bogatejšnemu spoznanju za vse, če le pristopimo s vsaj malo odprtosti. Seveda pa, vir verjetno ne bi zanikal, da so debate lahko tudi čisto neproduktivne ali celo destruktivne. Ključno je, s kakšno naravnanostjo gremo vanje. Ali je naš cilj res bolje razumeti temo in lastno stališče, ali pa samo zmagati za vsako ceno. Ta pristop sodelovanja tudi ob nestrinjanju zahteva neko intelektualno ponižnost, pripravljenost poslušati. Torej, bolj gre za notranjo naravnanost, kot pa samo za zunanjo obliko debate. Da tudi v nekem vročem soočenju iščeš priložnost, da izbrusiš svoje misli. Nekako tako, ja. Vir namiguje, da lahko vsako interakcijo, kjer se srečajo ideje, vidimo kot priložnost za rast. Poudarja tudi, da debata širi naš besedni zaklad, sposobnost argumentiranja. S tem naj bi rasla tudi naša inteligenca, ki po mnenju Vira ni nekaj statičnega. Ampak dinamičnega. Točno, kot tisto vesolje, ki se širi z vsakim novim spoznanjem. Dotaknemo se še zadnjega pomembnega elementa, ki nekako preveva cel vir domišljije. Že smo jo omenila pri ustvarjalnosti, ampak zdi se, da ima še širšo vlogo. Opisana je kot moč, ki nas dviga nad običajno. Omogoča, da vidimo svet, ki še ne obstaja. In ga potem soustvarimo. Daje nam svobodo. In potem je tu še ena morda malo presenetljiva ideja.
da je razmišljanje tudi dejanje ljubezni. Ne romantične, ampak ljubezni do znanja, do resnice, do lepote v idejah. Kaj to praktično pomeni? Da ni dovolj samo površno brskati. Točno to. Ta ideja o ljubezni do znanja je mogoče ena najglobljih v Viru. Sugerira, da resnično poglobljeno razmišljanje zahteva več kot samo intelekt. Zahteva predanost, skrb, potrpežljivost, pripravljenost vztrajati pri težkih vprašanjih, ceniti kompleksnost, eleganco, dobre misli ali argumenta. Podobno kot negujemo odnos, moramo nekako negovati tudi svoj odnos do idej in znanja. Ne gre samo za zbiranje dejstev, ampak za iskanje globšega razumevanja, za užitek v samem procesu odkrivanja in povezovanja. In tu se nekako okrog sklene, imamo misel kot širjenje vesolja možnosti, tisti Fibonacci, valovi. Imamo ustvarjalnost kot iskro, ki to širjenje poganja, gonilo napredka, igranje. Imamo debato kot orodje za preizkušanje, brušenje teh idej, brus, ples umov. Vse to pa napaja domišljija, gorivo, svoboda in motivira ljubezen do znanja, predanost, iskanje lepote. Vir nam slika razmišljanje ne kot neko suhoparno funkcijo, ampak kot živo, dinamično, celostno človeško dejavnost. Pogled na razmišljanje kot dejanje ljubezni se zdi skoraj kot protiuteže današnji kulturi hitrih informacij, highlight-hakov, iskanja bližnjic do znanja. Res je, Vir nas vabi k nečemu počasnejšemu, bolj poglobljenemu in morda bolj trajno izpolnjujočemu, k odnosu z idejami, ki temelji na radovednosti in spoštovanju. To ne pomeni, da hitre informacije niso uporabne, ampak da pravo razumevanje zahteva več. Zahteva čas, trud in, če uporabim besedo iz Vira, ljubezen. In tako pridemo do končnega sporočila Vira, se mi zdi. Razmišljanje ni le nekaj, kar počnemo, ampak je bistvo našega bivanja. Je neskončno potovanje uma, nenehno iskanje, ustvarjanje, povezovanje. Cilj ni nujno doseči neko končno resnico, ampak uživati v samem procesu potovanja. Razmišljanje je življenje samo, pravi Vir. Vsaka misel, vsako novo spoznanje je kot nova zvezda, ki se prižge na tem nebu našega uma in osvetli košček večnosti. V tem procesu naj bi našli smisel in lepoto. Na začetku sva si zastavila vprašanje, kako nam lahko te metafore pomagajo bolje misliti in ustvarjati. Zdi se, da nam ponujajo predvsem nov pogled na proces sam, kot na nekaj organskega, dinamičnega, neločljivo povezanega z našo radovednostjo, domažijo, celo predanostjo. Vir močno poudarja prav to potovanje, ne samo ciljev. Zato je morda za konec primirno vprašanje, ki izhaja iz te metafore uma kot vesolja. Katera zvezda ali galaksija v našem lastnem miselnem vesolju trenutno najbolj kliče po raziskovanju? Kaj je tisto, kar nas bolje vleče, da bi izvedeli več, razumeli globlje ali morda ustvarili nekaj novega?